Družinsko podjetje Žarn Krško se ukvarja s prevozi razsutih tovorov, nizkimi gradnjami in vzdrževanjem cest. Z avtoprevozništvom je začel oče Jernej, zdaj podjetje vodi sin Marko. Imajo 10 tovornih vozil in prav toliko gradbenih strojev, kar podjetju omogoča celostno ponudbo različnih storitev. Številna gradbena podjetja imajo velike težave. Žarn Krško je leto zaposlil 3 nove delavce. Se jih je kriza izognila. Trenutno dela dovolj, kot sem že omenil, krize na splošno, ki je v gradbeništvu v Sloveniji, s pomankanjem dela ne občutimo. Tako da mogoče tudi na račun večjih projektov, ki se v naši regiji izvajajo, izpostavljajo izgradnjo hidroelektrarne na Spodnji Savi. Kljub temu podjetje ni brez težav. Glavni izvajalci večjih projektov na podizvajalce pritiskajo z nizkimi cenami in opravljeno delo notorično počasi plačujejo. Žarnovi se proti plačilni nedisciplini borijo z nenehnim klicarjenjem dolžnikov, kratkoročnimi posojili in podobnim. Dejstvo pa je, da se preveč energije porabi za to, ki bi jo lahko bolj produktivno porabili definitivno. In načrti? V bistvu smo mogoče na razcepu, težko je ostati na istem mestu. Zdaj, kar bomo šli naprej, se bomo mogli reorganizirati. Človek pa zelo narad naredi korak nazaj. Čeprav mogoče v takih časih je tudi treba imeti trezno glavo, pa se prav čas prav odločiti. Šentjernejsko podjetje Eltek Elektronika je dobra plat stečaja iskrenih dolenskih podjetij. V enem od njih je bil vodja razvoja Radko Luzar, ki se za podjetniško pot nemara ne bi nikoli odločil, če ne bi izgubil službe. Tako pa zdaj vodi uspešno podjetje za proizvodnjo elektromehanskih delov in elektronskih komponent in zaposljuje 35 ljudi. 90% proizvodnje kupijo 4 kupci, avstrijska EBG in DAV, angleški ARM ter nemški KIL. Eltek pa se ukvarja tudi z razvojem programske opreme. Lani so se odločili za novo naložbo, za podjetje finančno in kadrovsko velik zalogaj. Jaz sem imel en občutek, da tudi če je kriza proizvodne, se ne bo ustavila. Ljudje rabijo izdelke in če imaš ideje in dobro ekipo, pomeni, da bo za nas mogoče še boljše, ker bo več prostora, če bo kriza. In mi smo se na to krizo, smo šli v investicijo, kljub težkim časom in zdaj vidimo letos, da se to nam že obrestuje, da je bila to prava odločitev. Konkurenčna prednost podjetja so velika znanja in izkušnje zaposlenih ter prilagodljivost in dinamičnost v proizvodnji. Imamo pa tudi srečo, da so naši kupci dobri plačniki, ki nam pomagajo tudi pri razvoju, pravi Luzar. In čemu je pripisati, da so take kupce našli? Sreči pa velika prednost je že naše tehnološko pa tehnično znanje in čim dobiš stik na tehničnem področju, te oni ocenijo, da poznaš stvar, da si resen in potem prijedot na vse zadnje do pogodb in poslov in idej skupnih produktov, tako da je to naša pravzaprav sreča je to, ja. Novomeška infotehna skupina deluje od leta 1988, ima 50 zaposlenih, vodijo Čedo Jakovljevič. Razvijajo rešitve za elektronsko obvladovanje dokumentov pri registraciji zdravil, upravljanju kakovosti ter postopkih pri raziskavah in razvoju. Največ uporabnikov ima med generičnimi farmacevtskimi družbami, med 15 največjimi jih 6 uporablja infotehnin sistem. V letošnjem letu se odločili, da gremo na svetovni trg, torej na mednarodne trge, tudi na drugačen način kot do sedaj. Ne le z nastopanjem na kongresih ali pa obiskovanjem tujih potencialnih kupcev iz Slovenije, temveč z
ustanovitvijo podružnic oziroma samostojnih podjetij v tujini. Letos smo že ustanovili podružnico na Hrvaškem ter svoje lastno podjetje v Nemčiji in v Združenih državah Amerike. Infotehna že nekaj časa išče strateškega partnerja, ki bi jo podporil pri razvoju. Ne iščemo finančnega partnerja, temveč zaveznika, večjega sistemskega softverskega integratorja, s katerim bi delali na področju, ki nas najbolj zanima. To je zagotavljanje rešitev in razvoj rešitev za farmacevtsko industrijo. Skupina Vse proste vire vlaga v razvoj tehnologije, proizvodov in trga. Radi bi obdržali 40-odstotni tržni delež na trgu sistemov za upravljanje dokumentov in razširili krog uporabnikov. Razvijamo skupino izdelkov, ki je namenjena vodenju projektne dokumentacije. Potencialni uporabniki pa so vsa podjetja, vsa organizacije, kjer je pretežni način dela v bistvu izvajanje projektov. Med temi so gradbena industrija, kovinsko-predelovalna industrija, projektivni biroji in podobne dejavnosti.